Splošno ambulanto v Juršincih finančno podpirajo tudi pacienti. Kako so varne hiše organizirane v Evropi? Tehniški šolski center v Mariboru se lahko pohvali številnimi inovacijami in izumi. Dobar večer. Pred časom smo poročali, da bi lahko krajani Juršincev ostali brez zdravnika. Koncesionar Milo Rasbacher je namreč grozil z zaprtjem ambulante, ker mu zdravstvena zavarovalnica ni plačevala vseh opravljenih storitev. Rasbacher se je po neuspešnem sestanku s prvim možem zavarovalnice, Samom Fakinom, odločil, da ne bo več podpisal pogodbe za delo v ambulanti. Zdaj si je očitno premislil, v Juršincih ostaja, a za delovanje ambulante od pacijentov pobira prostovoljne prispevke. Takole bolnike ob obisku ambulante zdravnik že drugi mesec v dopisu prosi za pomoč v obliki plačila celoletnega prispevka 24 evrov. Zakaj pa država neče plačati? Ja, to pa je vprašanje za ministra pa za gospoda Fakina. Kaj ne bi rači, ko zgibli, ne bo. Jaz smo malo bokonino pa tomu reskirala tudi. Za pobiranje prostovoljnih prispevkov tako zdravnik se je odločil na prošnjo pacijentov. Na računu se je do danes nabralo že 4000 evrov. Račun se izdaja striktno izven delovnega časa ambulante, tako da je zadeva, mislim, da pravno pokrita. Da ravnanje zdravnika nesprejemljivo, poudarjajo na zdravstveni zavarovalnici, kjer so že prijeli prijavo zavarovanca. Zavarovane osebe tega ne razumejo kot prostovoljni prispevek, ampak nekje kot obveznost. Namreč gospoda Rasbacherja smo z dopisom opozorili, da na tak način naj preneha zbirati prispevke. Zbiranje prispevka je neprimerno tudi po mnenju župana, da tega ne počne nihče od okoliških zdravnikov, so ga med drugim opozorili občani. Opozorili so me tudi na to, da če bo dr. Rasbacher s to prakso nadaljeval, da bojo odšli k drugemu zdravniku. Ne vem, zakaj bi to bilo sporno, namreč prostovoljne prispevke so v resnici prostovoljne. A ne na način pogojevanja delovanja ambulante in izdajanja računov, opozarjajo na zdravstveni zavarovalnici, kjer pričakujejo tudi odziv davčne in drugih inšpekcijskih služb. Raziskave kažejo, da se več kot 95% nasilja izvaja nad ženskami. Varna hiša Maribor je zato pred Mednarodnim dnevom žena danes v Udarniku pripravila okroglo mizo o nasilju v družinah in vlogi varnih hiš v družbi. V tej hiši, kjer trenutno biva 6 žensk in 4 otroci, opažajo tudi porast nasilja nad starejšimi ženskami. Nasilje v družini se pojavlja ne glede na socialno-ekonomski položaj, spol, starost ali etnično pripadnost. Gre za družbeni problem, ki krši temeljne človekove pravice do življenja, dostojanstva, zaščite in tudi varnosti. Ravno zadnja evropska raziskava, ki je prišla ven pred nekaj dnevi, je pokazala, da več kot polovica žensk ima v bistvu omejeno gibanje. To pomeni, da se ne upa jeti ven po noči ali pa zvečer ali pa po parki in podobno. Poznamo različne oblike nasilja, fizično, psihično, spolno, tudi verbalno. Velikokrat si ženska z umikom v varno hišo reši življenje. Ženski tekom bivanja pomagamo predelati te stiske oziroma travme, poškodbe, ki jih je utrpela zaradi nasilja. V Sloveniji je žrtev psihičnega nasilja, kot je na primer žaljenje, kričanje ali poniževanje, vsaka druga ženska, medtem ko je vsaka peta žrtev fizičnega nasilja. Na naraščanje nasilja nad starejšimi ženskami pa po mnenju strokovnjakov vpliva gospodarska kriza. Ker je veliko mladih brez zaposlitve, živijo pri starših, so odvisni od staršev in veliko je te brezposelnosti, ljudje se s tem različno soočajo. Brezposelnost in revščina tako v družbi zmanjšujeta občutljivost za nasilje nad ženskami, kar pa je treba preprečevati z ozaveščanjem in spodbujanjem enakosti med spoloma. V Limbušu pri Mariboru so ob dnevu civilne zaščite, ki ga zaznamujemo 1. marca, pripravili osrednjo slovesnost s podelitvijo priznanj najzaslužnejšim. Zbrani so opozorili na pomen civilne zaščite in poudarili, da sistem zaščite in reševanja pri nas dobro deluje. Spomnili so se tudi nedavne ledene ujme. Časa za spanje ni bilo, ves čas smo bili na preži, pove Carmen Obruli iz PGD Kamnica. Ledeni oklep je zajel Kamniško grabo, stanovalci so ostali brez elektrike in vode. Ukrepati je bilo treba hitro. Začelo se je vse skup v petek in se v petek tudi končalo, jaz ne vem, kje je tistih 7 dni.
Delali smo res od jutra do večera, ko se je vse umirilo, ko je bilo prepoved vseh intervencij zaradi ogrožanja življenja, smo vozili krajanom agregate, mi smo bili do 11, 12 po noči v domu, šli domov, si se stuširal v obleko in zjutraj si bil spet na terenu, sploh nisi razmišljal o tem, kako si utrujen, je pa prišlo od zadaj. Cel teden so bili odrezani tudi občani Lovrenca na Pohorju. Zaprte so bile trgovine, lekarne in pošta. Gasilci niso zatisnili očesa. Smo si organizirali štab, da smo lažje vodili vse skupaj. Moramo pohvaliti fante, bili so zelo požrtvovalni. Za posebne zasluge in dosežke so danes prejeli bronaste, srebrne in zlate znake. Sem izredno ponosna na to priznanje. Jaz mislim, da smo si ga tudi iskreno zaslužili. Tudi naše društvo, glede na to, da je bilo takrat res cele dneve veni, bo to res ena lepa zahvala za nas. Sistem zaščite in reševanja deluje dobro, je ocenil Branko Drevodel. Imamo v Sloveniji 65 tisoč reševalcev in v tem trenutku se je pač pokazalo, da vse rabimo. Rabimo tudi to, da so dobro usposobljeni, da so izobraženi, predvsem pa tudi opremljeni. Sicer pa so številni gasilci v vremenski ujmi ostali brez opreme. Poškodovanih je bilo več gasilskih avtomobilov. Vrednost škode še ni ocenjena. Predstavniki Zbora za republiko in Inštituta dr. Jožeta Pučnika so danes v Mariboru izrazili nasprotovanje noveli zakona o arhivih. Prepričani so, da bodo v arhivih tajnih služb nekdanjega režima žrtve izenačene s svojimi krvniki. S tem pa bo onemogočeno znanstveno in zgodovinsko raziskovanje obdobja od druge svetovne vojne do slovenske osamosvojitve. Slovenija, ena nekdanjih komunističnih držav z največjo zaprtostjo arhivov tedanjega režima, so prepričani predstavniki Zbora za republiko in Inštituta dr. Jožeta Pučnika. Popolnoma odprte arhive ima Češka, nemški so brez omejitev dostopni zgodovinarjem in raziskovalcem. Mislim, da je situacija samo v Bolgariji in Romuniji slabša, kot je pri nas. Vse posod drugod je boljša in imajo vsi boljšo možnost raziskovati preteklost. Novela zakona, proti kateri zbirajo podpise za referendum, bo po njihovem mnenju arhive še bolj zaprla, s tem pa onemogočila odkrivanje vpletenih v tajno delovanje. Na nek zelo prefinjen način izenačuje na eni strani žrtve, ki jih sedanji zakon iz leta 2006 ščiti, z njihovimi krvniki. Da te videli, kaj bo zdaj, kako bo zdaj počrtano to. To so osebni občutljivi podatki, ne žrtev, ampak javnih funkcionarjev. Anonimizacija občutljivih podatkov bo ogromno dela naložila arhivarjem. In čeprav naj bi bilo ohranjenih le slabih 20% gradiva nekdanjih tajnih služb, ga je vseeno za dobrih 400 tekočih metrov. Samo en del udbovskega gradiva bo en arhivar, arhivist, delal 125 let. So strahotno v slabem stanju, že ko so prefotografirali te dokumente, so to zelo slabo opravili. Prepričani so, da novela zakona ne omejuje le dostopa do podatkov arhivov UDBE, pač pa tudi pravosodnih organov ter nekdanjega centralnega komiteja, Zveze komunistov, verske komisije in drugih. Poglejmo še nekatere druge pomembnejše dogodke po Sloveniji. Poslanci so danes sprejeli noveli zakonov o javnem naročanju, ki poenostavljata oddajo naročil. S tem je omogočena hitrejša sanacija po februarski vremenski ujmi. Kadar gre za nujno javno naročilo, bo lahko naročnik pogodbo o oddaji javnega naročila sklenil takoj, brez obdobja mirovanja, v katerem lahko ponudniki vložijo zahtevke za revizijo. Sprejeli so tudi novelo zakona o preprečevanju pranja denarja in financiranja terorizma. Tako se znižuje prag za gotovinsko poslovanje s 15.000 evrov na 5.000. Februarja se je prijavljanje novih brezposelnih oseb na Zavodu za zaposlovanje umirilo, zato se brezposelnost ni povečala. Registriranih je bilo le nekaj manj kot 130 tisoč brezposelnih, kar je 79 oseb oziroma 0,1% manj kot januarja. V primerjavi z lanskim februarjem pa je bila brezposelnost večja za 4,6%. V Zvezi svobodnih sindikatov so naredili primerjave na 34 delovnih mestih in ugotovili, da so ženske kljub višji izobrazbi za enako delo še vedno plačane v povprečju za 6% manj. Največje razlike so v zdravstvu, kjer ženske za enako delo dobijo več kot četrtino nižje plačilo.
Zdravnico Nado Cesarec, ki je bila obsojena na 6-mesečno zaporno kazen zaradi opustitve zdravniške pomoči, so predčasno izpustili iz zapora na Igu. Tak odpust po zakonu dovoli direktor zapora, obsojenec pa mora izpolniti več pogojev, med drugim se mora ustrezno vesti v zaporu, biti prizadeven pri delu in odslužiti 2/3 kazni. V Tehniškem šolskem centru Maribor so danes pripravili dan inovatorjev in raziskovalcev. Šola se lahko pohvali z vrsto izumov, ki so plod dela njihovih dijakov. Tokrat so predstavili kar 2 inovaciji in 3 raziskovalne naloge. Prizadevajo pa si, da te ne bi ostajale v predalih, ampak bi koristile širšemu krogu ljudi. Večino zamisli za inovacije dijaki dobijo iz vsakdanjega življenja. Tudi Mitja je ob izrezovanju vrečk za stomo razmišljal, kako bi si delo olajšal. Babica je imela raka na črevesju in so je morali narediti stomo. Jaz pa sem je te vrečke izrezoval prej še ročno z škarjami. Na to se mu je porodila ideja za orodje, ki ga je tudi sam skonstruiral in sodeloval pri izvedbi. Tu najprej nastavimo orodje na želeno mero, ne? In prijemo zgore, pa samo dole sekamo to. Jerne in Elisej pa sta se lotila izboljšave straničnega izplakovalnika. Se jo je motila njegova glasnost, ki je včasih izdala tudi prepozen prihod domov. Sma poiskala že obstoječe kotličke in pogledala, kakve inovacije so že tam bile. Potem začela razmišljati, kako bi naredila sam kotliček, začela smo risati skice, gledala načrte na spletu. So najmute neprijetne vonjave, to smo pač rešila tako, da so na spodnjo stran pokrova namestila ventilator, to je v glavnem prototip. Ventilator mora biti vodotesten, ker je v vodi, pač ob izdelavi smo ugotovila, da bi bilo bolje, da bi ga na pokrov namestila, zaradi tega, ker to je dosti vlage pa tega. No, to je prva inovacija. Druga inovacija pa je ta cel, ker da prejšnje verzije kotlička so bile brez te cevi, zato je voda padala in je šumela. Žan pa je tokrat predstavil številne izboljšave na svojem motornem kolesu. Lotil sem se predvsem izdelal po motorja po legendarnih dirkalnih Tomos D6, torej v notranjosti je 6-stopenski menjalnik. Potem lotil sem se tudi športnega predžiga, kateri omogoča ogromno večjo odzivnost samega motorja od originalnega, potem tudi dosti više vrtljaje. Zamenjava tudi oplinjača, nisem uporabil klasičnega batnega oplinjača, ampak membranski oplinjač, tudi sam cilinder je recimo predelan. Sam ni izdelal samo načrto, ampak tudi posamezne dele motorja. V šoli pa si prizadevajo, da bi vse te inovacije tudi patentirali. Doslej so jih tako zaščitili že 7. Praviti tudi programe oziroma naloge, ki prispevajo k tehnološkim izboljšavam tudi v gospodarstvu in obrti, je dejansko lahko nek ponos šole, ki izobražuje takšne dijake. V času, ko je za tehnične poklice manjše zanimanje, pa takšno raziskovanje pomembno prispeva tudi k promociji teh poklicev med mladimi. Direktor šole ob tem poudarja, da bi morali za to, da šole ne bodo prazne, veliko storiti še na državni ravni in tudi štipendijsko politiko. Zveza prijateljev mladine Maribor pa je danes za mlade parlamentarce organizirala že 24. zasedanje regijskega otroškega parlamenta. Tema razprave je bila razmere v družbi. Pripravili so tudi delavnico ob 25. obletnici sprejetja konvencije o otrokovih pravicah. Pusta smo že pokopali, a da se ga še malo spomnimo, tokrat v kulturi oslikarskem Ebstemporu na Ptuju, na katerem so umetniki upodabljali predvsem pustne like in motiviko. To mednarodno likovno fotografsko prireditev pripravljajo od leta 2003, sprva pod okriljem galerije Tenzor, zdaj pa v organizaciji kulturno-umetniškega društva Artstays. Ekstempore je tekmovalne narave, nanj se prijavijo tako profesionalni kot ljubiteljski slikarji. Letos je bila edina omejitev mali format. Kot podlogo največkrat uporabljajo je platno, seveda nekaj tudi papirja ali pa kakšnega drugega materiala. Je pa narava tekmovanja, pač slike morajo biti končane v tednu dni, tako da so nekako slikarji skoraj prisiljeni uporabljati akril, ki se suši hitreje, nekaj tudi tisti z oljem, ampak ponavadi pride zelo mokre slike. Mednarodna žirija tokrat ni zaznala presežkov, zato je podelila 2 enakovredni grand prix nagradi mestne občine Ptuj.
Prijemnici sta Mariborčanka Suzana Jovič in Makolčanka Andreja Ripnik. Redko kdaj vidim sploh kakšne natečaje, tako da če si slikar pa vidiš kaj takega, že hitro izkoristiš in se že hitro prijaviš. Tema mi ni tak blizu. Tudi redko kdaj kaj tak veselega, recimo tak zabavnega ustvarjam, bolj so temačne tematike v mojih slikah. Jaz sem se odločila, da v svojo sliko nekako vključim svoj portret, potem pa dodam še kurenta. Ampak kurenta v fiziki mlade osebe, mogoče kakšne manjše deklice. Tema mi je blizu, pa tudi Ptuj kot tak sam je poseben, ker pač vsi živijo, zato ne vem, celo mesto ukrašeno, vsak okno ima svoje maska. Predstavljen je pa kuren, torej haloški motiv kurenta. In to je to, ker sem pač sama tudi s Haloz prihajam in sem pač nekaj hotela to podobiti. Lahko rečem, da letos je bil najslabša udeležba do zdaj. Verjetno se kriza tudi čuti pri umetnikih. Pustno vzdušje pa lahko v razstaviščih Fovi v mestnem gledališču Ptuj in v prostorih magistrata oziroma mestne občine skozi umetnine podoživite še vse tja do 22. marca. V Mariboru so že 41-tič razglasili športnika leta. To sta postala teniška igralka Tadeja Majerič in nogometaš Marko Stavares. Med ekipnimi športi so priznanja ponovno prejeli nogometaši Maribora, odbojkarice nove KBM Branika in kegljači konstruktorja. Naslov najboljšega trenerja je osvojil Ante Šimundža. Med športniki invalidi sta se lani najbolj izkazala Marino Kegl in Cvetka Bratkovič. Na prireditvi so podelili še 9 cizljevih plaket. Najbolj perspektivna mariborska športnika pa sta postala atletinja Tjaša Stanko in veslač Žiga Zarič. Na lanskem evropskem strelskem prvenstvu se je Slovenija opisala med dobitnice medalj, na letošnjem žal ni bila tako uspešna. Najbližje stopničkam je bila Živa Dvoršak, ki je v Moskvi osvojila 8. mesto. Da bi naredila korak naprej v svojem športnem razvoju, se je mlada članica odločila, da bo letošnjo zimo preživela na študiju v Združenih državah Amerike. Tam je na meduniverzitetnih tekmah zablestela in je bila najbolj zaslužna, da se je njena ekipa uvrstila na finalni turnir ameriških univerz. A je zaradi obveznosti na fakulteti prispela v Moskvo šele dan in pol pred tekmo. V kvalifikacijah je bila dovolj zbrana in se je uspela uvrstiti v finale, v katerem je branila 3. mesto iz Odenseja. A je utrujenost po več kot dan trajajočem potovanju zmanjšala zbranost. Vendar je bil cilj dosežen. Slovenija je imela predstavnico v finalu, Dvoršakova pa je prišla do spoznanja, kako se obnaša njeno telo na pomembnem tekmovanju neposredno po dolgem potovanju. Ta izkušnja ji bo še kako prav prišla na letošnjem svetovnem prvenstvu, ko bo v Španiji ponovila vajo iz Rusije. Septembrsko tekmovanje bo hkrati pomembnejše, kot je bilo v marčevsko, saj se bodo v Granadi že delile vstopnice za olimpijske igre. Pozitivno oceno si v Moskvi zaslužita še strelki s pištolo, članica Petra Dobravec in mladinka Anuša Kovačič, ki sta z 12. mestom izpolnili cilj uvrstitve v prvo tretjino sodelujočih. Večini ostalim, v Rusiji je tekmovalo 10 slovenskih strelcev, je nastop na evropskem prvenstvu prinesel izkušnje, na katere se bodo lahko oprli na naslednjih večjih tekmovanjih. Najbolj zadovoljni so prizorišče prvenstva, ki je bilo v moskovskem olimpijskem središču, zapuščali Nemci, ki so osvojili kar 6 medalj. Takoj za njimi so Ukrajinci s 5. Zelo zadovoljni so lahko z 2 tudi Mačari, saj imajo ob članski nekaj vrhunskih tekmovalcev tudi v kadetski konkurenci. Podobno velja za Hrvate, katerim se dobro delo v nižjih kategorijah že vrača z medaljami. O zaostrenih razmerah na Krimu pa o mladičku povodnega konja, vse to in še več v mednarodnih novicah. Proruske oblasti v Ukrajinski avtonomni republiki Krim so ruskega predsednika Vladimirja Putina prosile, naj preuči možnosti priključitve Krima Rusiji. Ob tem bodo prebivalci te regije odločali na referendumu 16. marca, na katerem bodo odgovarjali na 2 vprašanji. Ali želijo, da regija postane del Rusije, pri drugem pa o povrnitvi široke avtonomije, ki jo je Krim užival po prejšnji ustavi iz leta 1992, ki mu je dajala de facto neodvisnost. Tiskovni predstavnik Kremlja je sporočil, da je bil Putin o prošnji krimskega parlamenta že obveščen. O Ukrajini se v Bruslju na izrednem vrhu Evropske unije pogovarjajo tudi voditelji držav unije. Nemška kanclerka Angela Merkel je v prihodu dejala, da če Moskva ne bo pripravljena na diplomatske pogovore, so sankcije neizogibne. Napovedala je, da bodo voditelji zaradi ruske nepripravljenosti na diplomatske pogovore proučili možnosti različnih sankcij proti Rusiji. Litovska predsednica pa je opozorila, da Evropska unija še ni dojela, kaj se dogaja,
da Rusija na novo riše meje, določene po drugi svetovni vojni. Severna Koreja je zavrnila predlog Južne Koreje za začetek pogovorov o novih srečanjih ločenih korejskih družin, ki bi jih vodili predstavniki Rdečega križa obeh držav. Iz Pjongjanga so sporočili, da ozračje za tovrstne pogovore še ni primerno. Hkrati pa dodali, da tako pomembnih humanitarnih vprašanj zaradi trenutnih odnosov med državama ni mogoče rešiti na ravni organizacij Rdečega križa. Zadnja tovrstna srečanja so po več kot 3 letih potekala februarja, ko se je srečala okoli 160 družin. V mehiškem živalskem vrtu pa so ponosni na novega stanovalca. Konec februarja se je namreč skotil povodni konj, prvi po 16 letih. Ob rojstvu naj bi tehtal 35 kg. Zaradi zelo zaščitniške mame pa ga veterinari še niso pregledali, tako da tudi ne vedo, kakšnega spola je mladiček. Njegovo ime bodo zbrali z glasovanjem na spletu. Zdaj pa k vremenu. Na zahodu bo pretežno jasno, drugod bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo, nad našimi kraji pretežno oblačno, veter bo nekoliko oslabel. Temperature bodo od -1 do -5, ob morju 9 stopinj Celzija, čez dan od 8 do 13, ob morju kar 16 stopinj. V soboto in nedeljo bo precej jasno, predvsem na vzhodu bo še pretežno oblačno. Ob morju bo pihala šibka do zmerna burja, ponekod v notranjosti, pa severni do severovzhodni veter. Pomlad je pred vrati. Hvala za pozornost in lahko noč.